Občina Šentjur bo prenovila atletsko stezo. V centru Topfit organizirajo otroške počitniške delavnice. Cinkarniški gasilci so se iz Krasa vrnili domov. Celjani po zaostanku z 0-3 do točke proti Muri. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni pri spremljanju dogodkov dneva. Občina Šentjur bo prenavljala atletsko stezo v športnem parku Šentjur. Dela se bodo začela še ta mesec, izbrani izvajalec podjetje Lesnina MD Oprema pa naj bi jih zaključil do konca oktobra. Vrednost naložbe je 241 000 evrov. Občina Šentjur športni park postopoma prenavlja že nekaj časa, vse z namenom zagotavljanja pogojev za kvalitetno izvajanje športnih in rekreativnih dejavnosti. Sami dobro veste, da smo že pred leti marsikaj uredili v tem športnem parku, objekt je energetsko saniran, lansko leto smo tudi bazen uredili, potem prej že igrišče in tak naprej, skratka, mislim, da kar dobro skrbimo za ta športni park. Seveda smo pa tudi tekom tega obdobja opazili tudi, da bi bilo zelo lepo, da tudi prenovimo to atletsko stezo, se pravi površino, ki je ključna za kraljico športov, atletiko, tako pravijo, da je, ne. Tudi naš atletski klub nas je tudi že večkrat pobaral, da je bilo lepo, da bi to počas obnovili. Šentjurski župan Marko Dijaci je s predstavnikom izvajalca že podpisal pogodbo. Vrednost del, ki se bodo začela še v tem mesecu, je 241 000 evrov. Atletski klub tu organizira tudi mitinge, hkrati uporabljajo, bom rekel, atletsko stezo tudi ne nazadnje nogometaši, pa občanki in občani in pa seveda tudi gasilci včasih, tako da skratka zadeva je dotrajana, zdržala je svojih 18 let in je pač bilo potrebno se odločiti za varianto A, bom rekel, poskušamo še naprej flikati, ne. Smo se pa odločili tudi že pred časom, da bomo zadevo prijavili kot enega izmed projektov na Fundacijo za šport in v letošnjem letu smo pač dobili to odločbo, bili smo na tem razpisu uspešni. Naložbe so se razveselili tudi v atletskem klubu Šentjur. Torej, za atletski klub sigurno veliko, ker dejansko smo poleg šole glavni uporabnik, predvsem z vidika treninga in pa predvsem z vidika tekmovanj je bila tale prenova kar nujna, tako da smo si jo nekako zelo želeli. Steza je primerjavi s tem, ko je bil včasih lež, seveda v redu, a ne? Ampak zadnja leta opažamo, da je predvsem z vidika teleelastičnosti ta umetni del začel precej pokati, ker je začel pokati, se je začel luščiti in skratka na večjih mestih je odstopila podlaga, tako da so potem začasno to sanirali, pa je ta saniran del začel odstopati, tako da je bilo to res kar potrebno. Ne? Atletika je pri nas, lahko rečem, kar na nek način v sponu. Se tudi zahvaljujem, da delate z mladimi, zelo lepo in tudi ne nazadnje, ko imamo prilite športnika leta, so, bom rekel, atleti skoraj bi lahko rekel počasi že v prvi vrsti, ne, pri dobitvi teh raznoraznih priznanj in nagrad, kot se temu reče, pa tudi pri izboru športnika leta. Poleg odstranitve obstoječe atletske prevleke in položitve nove bodo uredili še jaška za skok v daljino in za skok s palico. Gre za preplastitev, bom rekel, atletske steze. Bom rekel, na tem delu, na tem segmentu, bom rekel, imamo kar največ referenc kot podjetje, bom rekel, v Sloveniji. Tudi certificirana igrišča imamo v Sloveniji že kar nekaj, no, mislim, da tudi med največ v Sloveniji kot samo podjetje, tako da tukaj dvoma o kakšni kvaliteti oziroma pomankljivostih ne bi smelo biti. Občina je za naložbo uspela pridobiti 40 000 evrov sofinancerskih sredstev Fundacije za šport, preostanek bo zagotovila v svojem proračunu. Različne organizacije in ustanove so v mestni občini Celje tudi v letošnjem poletju poskrbele za pester nabor počitniških aktivnosti za otroke. V centru Top Fit so v sodelovanju s plesnim društvom TBA danes začeli že 6. teden počitniških delavnic.
V Top Fitu so tudi letošnje poletje v sodelovanju s plesnim društvom TBA Celje pripravili športne počitnice za najmlajše. Vsak teden imajo otroci zelo razgiban, imajo po dve delavnici na dan, ostali čas pa Top Fitovi animatori poskrbimo za to, da jim ni dolg čas, skrbimo za njihovo zdravo prehrano, da jih tudi nekaj naučimo v tem, kako se pravilno prehranjujemo. Vse delavnice so takšne, da spoznavajo športe, da jih spodbujamo k temu, da postanejo čim bolj gibalno usmerjeni, če že niso, veliko otrok je seveda že usmerjenih. Ta teden začenjajo že šestim tednom počitniških delavnic. Danes imamo na primer delavnico nogometa z nogometnim klubom Šampion. Popoldne bodo invalidi na vozičkih pokazali otrokom, kako se igra košarka in rokomet in tudi poskusili bodo, kako je, če si na vozičku. Jutri imamo zopet nove delavnice, bomo šli na policijsko postajo pogledati vodnike službenih psov in tam otroci tudi spoznajo, kako se dela s psi, kako se je treba obnašati. Tako da vsak dan imamo nekaj zanimivega, veliko hodimo in se zabavamo na splošno. Cel teden pa v sklopu delavnic otroci spoznavajo tudi zdravo prehrano. Se pravi pri zajtrku in, imamo spoznavanje živil po barvah, tak barna piramida je, po kateri spoznavajo otroci, kaj je zdravo, zakaj so kateri vitamini in v katerih barvah sadja in zelenjavi se pojavljajo ti vitamini. Ponedeljek je čas za modro in rdečo barvo. In bomo nekaj o tem povedali, zdaj, če se jih bo dalo naučiti, oziroma če bojo pokazali veliko zanimanja in bomo povedali, da je to likopen, pa da so to antocianini, spravi tudi lahko malo bolj strokovno to zapeljemo. Sicer bo imeli pa pokušino modre pa rdeče barve, to pomeni, da bo imeli zavezane oči in potem bojo mogli ugibati, katera hrana je. Se pravi, da spoznajo, da ni hrana samo, se pravi, okus, ampak da je hrana tudi tekstura, tudi von. Se pravi, da imamo več teh različnih pristopov, kako se lotimo določene, recimo zelenjave, ki otroci mogoče ne jejo. To potem pa bojo seveda zajtrki na temo modre in pa na temo rdeče barve. Se pravi, naredili bomo nek namaz iz rdeče pese, potem bomo naredili tudi zelo preprosto, recimo kruh, sirni namaz, pršut pa paradižnik. Samo da vidijo, da lahko recimo kruha in spravi nekega mesnega izdelka zraven dajo pač nekaj zdravega še. Kaj pa na aktivno preživljanje počitnic pravijo otroci? Top Fito je zelo zabavno, ker se igramo, športamo in veliko sadja in zelenjave jemo. Najbolj mi je všeč v Top Fitu, ko pride Primož in se z njim igramo v bazenu. Vsakeč ga hočemo potunkati, ampak ga ne moremo, zato ker je premočen. Zato ga vsakeč, ko prijemo v Top Fit, ga skušamo potunkati. In tunkanje lahko prakticirajo vsak petek, ko v sklopu poletnih delavnic praviloma obiščejo tudi celjski bazen. Pri gašenju požara na Krasu so sodelovali tudi gasilci Cinkarne Celje. Nekateri izmed njih zdaj koristijo zasluženi letni dopust, drugi so se že vrnili v službo. Nihče izmed njih niti za trenutek ni pomislil, da se gašenja požara ne bi udeležil. V Cinkarni Celje to vrstno prostovoljno dejavnost podpirajo, kljub temu, da so nekateri zaposleni na požarišču bili tudi ves teden. V Cinkarni Celje ima pozitiven odnos do gasilstva že zelo dolgo tradicijo. Gasilsko dejavnost so vzpostavili že leta 1938, ko so začele delovati prve gasilske trojke. Trenutno v enem najuspešnejših podjetij na Celjskem poklicna enota gasilcev deluje 24 ur dnevno, številni zaposleni so vključeni tudi v prostovoljna gasilska društva. Zaposleni, ki so se udeležili gašenja požarov na Krasu, so to storili preko svojih matičnih gasilskih društev. Nogometaši Celja so v tretjem krogu nogometnega državnega prvenstva še tretjič remizirali. Na prvi tekmi pred svojimi gledalci so proti Muri zaostajali že z 0-3. Po velikem preobratu v zaključku tekme pa se je srečanje končalo z izidom 3-3. Celjani so na prvi domači tekmi v novi sezoni iskali pot do prve letošnje zmage. Na drugi strani je Mura želela zaceliti rane po bolečem izpadu iz evropskih tekmovanj. Gostitelji so bili v uvodnih minutah konkretnejši. Najbliže zadetku so bili po diagonalnem strelu Ivana Božiča, ko je Muro na golovi črti rešil Moris.
Mura je povedla po odlično izvedenem protinapadu. Nikola Petković je zaposlil Mihaela Klepača, ki je brez težav premagal Matjaža Rozmana. Celjski čuvaj mreže je drugič klonil v zadnji minuti prvega polčasa, ko je bil podajalec Martin Šroler, egzekutor pa Matic Maruško. Ko je Mura v 55. minuti po zadetku Mirlinda Dakuja vodila že s 3-0, je kazalo na zanesljivo zmago Sobočanov, ki pa so v zadnjih 30. minutah močno popustili. Za gostitelje je z natančnim strelom z glavo najprej zadel Damjan Vukliševič. V 89. minuti je Obradoviča z natančnim strelom premagal izkušeni Belorus Majevski. V sodnikovem dodatku pa je sodnik Vinčič po ogledu posnetka po igranju Morisa z roko dosodil najstrožjo kazen za Celjane. Zanesljivi izvajalec bele točke je bil Ivan Božič. Drugo polovreme, što smo pokazali, je bilo pravo Celje. V drugem polčasu smo videli pravo Celje. Prvi polčas smo igrali slabo. Gole smo prejemali iz naših neumnosti. Ni se bilo lahko vrniti po 0-3. Vesel sem zaradi soigralcev, ki jim čestitam. Vesel sem zaradi mojega gola. Vsekakor pa je škoda, da vse 3 točke niso ostale v Celju. To nam je najbitnije. Vidno je bilo, da je igralce malo skrbel, da so imeli mogoče malo treme, ker je bila prva domača tekma. Mi imeli smo 2 lepe priložnosti pri rezultatu 0-0, iz katere bi skorda mogli zadeti. In pol smo neke 3 nepotrebne gole dobili iz naših nekih napak, katere bomo pogledali in preanalizirali. Težko je kakoli zapovedati, takoj po tekmi. Glave so vroče. Morali bi zabiti 4. 2, kad smo imeli možnost pri 3-1, smo šli sami proti golu. Pri 3-2 smo mi šli sami proti golu z več igralci, ampak preenostavno smo vzeli situacije. Po drugi strani pa zopet smo prejeli 3 zadetke. Zopet smo prejeli prvega s prekinitve, ko v bistvu Celje do tega nisi ustvarilo toliko priložnosti, da bi lahko sploh res ne ogrozili naša vrata. In takoj po zadetku 3-0 smo jim dali neko upanje z 3-1. Potem pa je tudi bilo vidno, da smo v zadnji pol ure padli, precej tekaško, verjetno tudi posledica. Četrtkove tekme, oziroma 120 minut, praktično vse menjave smo tudi bili prisiljeni narediti zaradi preutrujenosti in na koncu se je šlo, kako se je šlo. V celjskem taboru se kljub visokemu vodstvu Mure o polčasu v nadaljevanju niso predali. Pa iskreno, motivira nas sem. Trener nas je med odmorom motiviral. Pri 0-3 nimaš več kaj izgubiti. Če si profesionalec, se moraš dvigniti in igrati bolje. Prvi polčas ni bil naš pravi obraz. Trener je v nadaljevanju opravil nekaj menjav. Nihče ni igral katastrofalno, vendar pri takem izidu nekaj moraš menjati. Novi igralci so prinesli nekaj svežine, kar je na koncu dalo dober rezultat. Seveda, imeli smo zelo veliko šans in če bi vse izkoristili, bi verjetno se danes ne pogovarjali o neodločenem rezultatu. Imamo pa dobre igralce, ki so sposobni to narediti in so to tudi naredili. V četrtem kolu bodo Celjani že v petek gostovali pri zadnje uvrščenemu taboru v Sežani. Jutri bo spremenljivo oblačno, sredi dneva in popoldne bodo v notranjosti nastajale krajevne plohe in nevihte. Zvečer se bo razjasnilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, na Primorskem ob šibki burje okoli 20 stopinj, najviše dnevne od 26 do 29, na Primorskem do 33 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo sončno, vročina se bo stopnjevala. Kot kaže, je pred nami še en vroč teden. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.